Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. V torek so v prostorih Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož odprli interpretacijski center v okviru projekta Za Dravo. Na simboličen dan, ko obeležujemo tudi Mednarodni dan Nature 2000, je znanstveno-raziskovalno središče Bistra Ptuj za javnost odprlo interpretacijski center Ptuj, ki je bil urejen v okviru projekta Za Dravo. Vloga ZRS Bistra Ptuj kot partnerja v projektu Drava Natura 2000 je bila izvedba neposrednih in posrednih projektnih aktivnosti na območju Šturmovcev ter posrednih projektnih aktivnosti interpretacije na območju mestne občine Ptuj ter občin Hajdina, Gorišnica, Videm in Markovci. Res je, projekt Drava Natura 2000, reka za prihodnost, smo kar izvajali 3 leta. Znanstveno, kot sem že omenil, znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj ni bilo odgovorno samo za izvedbo interpretacijskega centra, ampak smo tudi vzpostavili eno izobraževalno pot v Šturmovcu. Bili smo odgovorni za košnjo trave, za novo nasaditev dreves na 6 hektarjih v krajinskem parku Šturmovci. Prav tako pa smo uredili interpretacijske točke v Vurbergu in v Hajdina in v Staršah. Tako da bistvo skozi 3 leta smo razvijali ne samo na eni strani neko novo izobraževalno ponudbo, ampak smo tudi varovali, ohranjali naravo. Saj smo skozi izvajanje aktivnosti na te 6 hektarjih spostavili, počistili našo naravo vseh tujorodnih vrst, nasadili nove, domače, stare rastline, ki so bile včasih prisotne na tem območju in hkrati tudi spostavili pravilni način košnje in varovanja narave. Interpretacijski center je zamišljen kot del celotne muzejske, turistične in kulturne ponudbe mesta Ptuj ter kot dodana vrednost s povezavo naravne in kulturne dediščine ob Dravi. Če pogledamo že ta interpretacijski center, z našega stališča to nekaj novega, nova ponudba v samem mestu Ptuj. Hkrati predstavlja neko kritično maso, da turist ostane na Ptuju. Se pravi, v tem prostoru imamo sedaj 3 različne predstavitve v stari zapori, se pravi razstava Ptuj v 20. stoletju, zunaj imamo labirintari, tu pa imamo predstavljene narave in kulturne dediščine ob Dravi. Se pravi, če se turist sprehodi čez vse 3 prostore, ne ostane samo 5 minut. Ampak ga zadržimo za vsaj pol ure, kar pomeni dodatna vrednost turistov, nekaj novega. Ob odprtju je bila podana tudi informacija, da bodo za nadaljevanje projekta ponovno zagotovljena določena sredstva. V ZRS Bistra to vidijo kot priložnost za nadgradnjo. Mi smo absolutno nadaljevali, ker vidimo, da v bistvu tudi, kot ste že slišali iz današnjih govorov, Evropa sloni na varovanju naravne dediščine. Tudi zeleni razvoj in glavni program Evropske unije gre v smeri, da se ohranja narava, kulturna dediščina, naravna dediščina in kolikor bomo, seveda bomo sodelovali z kolegi iz Regionalne razvojne agencije Podravje in mogoče spisali novo zgodbo in tudi implementirali kakšno novo rešitev, novo ponudbo v samem našem mestu in okolici. Projekte, ki naslavljajo ohranjanje voda in habitatov ob vodah ter njihov povratek za znanstveno-raziskovalno središče Bistra Ptuj, ga je vodil sodelavec Iztok Uhan, pozitivno ocenjujejo tudi na Ministrstvu za naravne vire in prostor. Danes je pomembno to naše ozaveščanje, ki seveda narašča, da smo v enem velikem obliku izzivu. Podnebne spremembe so tukaj. Podnebne spremembe so seveda posledica tega so velike poplave na eni strani, suše in druge stvari. In drugič, naš način življenja bo moral se vrniti nazaj k, jaz bi rekel, sonaravnosti, spoštljivosti do voda in razumeti njihov del. In kadar je bilo ta spoštljivost izkazana, so vse te regije in območja imeli razvoj. Ko je pa ta spoštljivost odšla ali pa bila malo zanemarjena, je prišel do katastrof. Naložbo sta sofinancirala Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj.